Ena od dveh, ki je za svoj jabolčni zavitek dobila vse možne točke, je bila domačinka Lidija Zupančič, ki je imela tudi pri organizaciji prireditve polne roke dela. Najprej tu ustvarjamo pečene jabolka. Sicer pa znajo gospodinje iz jabolk pripraviti marsikaj slastnega. Štrudel, jabolčno pito, marmelado, a še dost drugih stvari. Jabolk mora biti vsak dan na mizi, ne? Ampak jabolčni zavitek skoraj vsako na delo je pri nas doma in sem prepričana tudi skoraj pri vsaki družini v Toplicah. No. Poleg Topliškega društva podeželskih žena pri organizaciji prireditve sodelujejo še občina, domače društvo vinogradnikov in drugi. Pri tem prazniku gre predvsem za promocijo jeseni, da se potem poleg teh, kar pripravijo društvo podeželskih žena, jabolk, imamo še vinogradniki, predstavimo mlado vino in pa peka kostanja, ki je ta, za ta čas dosti atraktivna. Uspeh prireditve je predvsem v ljudeh, ki pripravljajo to prireditev, naj izpostavim društvo podeželskih žena in pa mnogo, mnogo ostalih je še, ki se, bom rekel, intenzivno ukvarjajo s pripravo prireditve in tudi izvedbo. Seveda pa potem razstavljavci, obiskovalci, vse skupaj je potem pride do nekega uspeha. To je z leti postal eden najbolj prepoznavnih projektov v Topliški občini. Veliko dela. En teden prej in en teden še potem. Se vidite, vse to pripraviti, vse to tlelele meti in potem pomiti in tudi drugi stvari, ne? Od pravilnikov, od komisije, veliko dela. Ampak smo zadovoljni, ker nam je uspelo. Za prihodnji, že 20. praznik Topliškega jabolka pa pripravljajo nekaj posebnega. Kaj točno je zaenkrat še zavito v tančico skrivnosti?